imamo sve fančeva pravje, al ne, nam važno je le, da imamo sve fajn. Mi imamo sve fajn, če kozarci so polni, čele nismo bolni, mi imamo sve fajn. Sola? A gremo naprej? Sola? Včasih jutro dan pokvari, glava te boli, volje nimaš, vse ti gre navzdol. Je v redu tako. Ej, a ti zdaj že veš, kam greva? Ne, ker smo se štirikrat obrnili. Štirikrat smo na robe zavili, tako da v bistvu res ne vem, kam greva. Gremo v Libeliče, ker vem, da še nikoli v življenju nisi letel. Kaj? A res sem to? Prav letalo. Letet greva. Tam, kje si izvedla, da nisem še letel? Dejan Bunjak, znan obraz slovenske narodno-zabavne oziroma zabavne glasbe. Vse vemo na Golica TV. Podjetje Aviofan v Dravogradu je ciljna destinacija Jasmininega tokratnega izleta presenečenja z Dejanom Bunjakom, ki še nikoli v življenju ni letel z letalom. Prva izkušnja ga čaka z bondovim letalom Pilatus PC6 Sporter. Vse te bo za roko držala. Živjo, lepo zdrav. Najlajše vozimo take, ko so prvič. Ker... ja, nič kaj, ampak lahko samo povem, da bo užival. Tako da leteli bomo tu v bližini, malo bomo šli čez te naše gorovje, tu čez hrib, pa tam malo, da boste videli zasnežene skalnate vrhove Koroške. Leteli bomo s hitrosti 200 km na uro, na višini, nad vrhovi, bomo višino prilagajali, da se bo fajn, da bo lep razgled. Potem pa je fascinantno pri tem avionu, da se zelo hitro spenja, vzleta na kratki stezi, pristaja, ko helikopter na kratkih stezah. Koliko pa rabi, v bistvu, koliko rabi to letalo res? Koliko dolžine rabi, da lahko zleti? Koliko mora biti ravno dolžine? 100 metrov, nič več. Zdaj, ko smo lahki, to bote imeli občutek, da smo kar z mesta poleteli. S tem avionom se je snemil tudi film James Bonda, tako da, če ste gledali tam začetku, je možno marsikaj s tem početi. Ne? Napetost je bila v zraku. Prvič visoko nad oblaki v bondovem letalu. Tajili bi vam, če rečemo, da ni bila vsaj malo živčna tudi Jasmina. Sploh zaradi velike skrivnosti, da se bo nekje v zraku prijeten panoramski izlet prelevil v divjo adrenalinsko vožnjo, ki vsakemu požene kri po žilah. Si predstavljate občutek, ko nekaj tisoč metrov nad tlemi pilot ugasne motor letala in ta začne padati. No, morda si lažje predstavljate, če vam pokažemo tole. Imate zdaj boljšo predstavo? No, predstavljate si, da se je tudi kamerman prvič v življenju peljal z letalom, s tem, da je sedel vzvratno in v rokah držal še kamero ter snemal. Adrenalinskih vložkov ni in ni bilo konca. Konca pa ni bilo tudi Dejanovih vprašanj za pilota. Vse je želel izvedeti. Celo uprizorjeno turbulenco smo doživeli v zraku. Pristanek je bil še najmanj adrenalinski in aviofan pilot si je zares zaslužil konkreten aplavz.
zelo, zelo, zelo dobro. Moram povedati, da najboljše darilo, ki sem ga dobil, je od tebe in Golice TV. Ne? Najlepša hvala tebi, ne? Za tako lepo presenečenje in pa Golici TV, ker je bilo res noro in tole. To bo za spomin, to bo za življenjski spomin. To je bil izlet presenečenja. Ostanite na Golica TV, veliko dobre glasbe nas čaka tudi v nadaljevanju. Dejan, bravo. Čau, čau. Kljub temu je bil razgled na Kamniško-Savinske Alpe izjemen. Še večjo navdušenje pa, ko sta Jasmina in Dejan znova začutila tla pod nogami. Naj že mine ta noč, zjutraj s pičkom odpeljem jo moj potoro.